Boljše je imeti 1% delovne moči 100 ljudi, kot 100% lastne delovne moči. Ima ta predpostavka smisel? Ali odraža pot do finančne neodvisnosti? Da, to je vaša priložnost. In kaj je pri temu najboljše? Je popolnoma brezplačno. Nažalost, mnogi izmed nas ne vedo, kako zares postati finančno neodvisni. Večina dela eno in isto dan za dnem. Zakaj? Visoki življenjski stroški, krediti in ostale finančne obveznosti. Ta bremena vam jemljajo čas in energijo, in to večino vašega življenja. Kar je najpogostejši vzrok, da nam primanjkuje časa za najpomembnejšo stvar, za družino. Vprašanje, ki je na mestu, ali je to zares potrebno? Vse več ljudi tako išče alternative, ki bi izboljšale njihovo finančno situacijo na dolgi rok. In tu vam pride naproti Lajkonet. Lajkonet je prodajna mreža Cashback Worlda. Na hitro preglejmo dejstva in številke. Ideja se je rodila leta 2003. Pred 15 leti je bila to le ideja, vizija. Danes obstaja več 10 000 sprejemnih mest in milijone zadovoljnih kupcev. Zahvaljujoč Lajkonetu se v tem trenutku generira milijarde evrov prometa. Bi radi izvedeli, kako je to mogoče? Na eni strani so tu izdelki in storitve, na drugi strani pa stranke, ki te izdelke in storitve kupijo. Tako je že od samega začetka. In na tej točki vstopimo mi. Smo moderni posrednik. Naše člane pripeljamo Cashback World partnerskim podjetjem. Tisoče spletnih trgovin in 10 000 sprejemnih mest. Vse od malih trgovinic do velikih trgovskih verig. Člani lahko pregledajo vsa partnerska podjetja na cashbackworld.com ali na Cashback World aplikaciji. Partnerska podjetja prejemajo ugodnosti od novih strank in večje prodaje. Ne rabijo več iskati novih kupcev, saj bodo leti sami prišli k njim. Partnerska podjetja zato plačajo posredniško provizijo. Naša ideja je tako preprosta, da je genialna. Namesto neštetih različnih kartic zvestobe imate le eno za skoraj vse trgovine. Pokrivamo skoraj vse panoge in države, od fizičnih do spletnih trgovin. Brezplačno se lahko registrirate na cashbackworld.com in takoj pričnete z zbiranjem denarnih povračil ob vsakem vašem nakupu pri partnerskem podjetju. Sedaj vam ni potrebno več zbirati nalepk ali zvezdic, temveč boste prejeli v povračilo denar. Verjetno se boste vprašali, na kakšen način pa lahko poleg denarnega povračila s to idejo še dodatno dobro zaslužim. Lajkonet vam sedaj ponuja odlično priložnost, da si ustvarite lastno nakupovalno mrežo. Čim večja in čim bolj učinkovita bo vaša mreža, večja bo vaša provizija. Na tisoče članov predano dela na ideji Lajkoneta in mnogi so že dosegli popolno finančno neodvisnost. Zakaj? Ker vsi nakupujemo. Se sliši zanimivo? Pogovorite se z osebo, ki vam je poslala ta videoposnetek in naredite korak proti finančni neodvisnosti še danes.